我叔叔是学霸，我叔叔是学霸霸，我叔叔是学霸霸霸霸霸。Zakaj sem futurist? Anita, pripravite in bodite na razpolago. Anita, snemite streho, si še vroče mi je. Moja, moja. Gospa? Ja, gospod Jakob je mrtv, padel je po stopnicah, spodrsnila ga na figovo molutko. Polagajte svoje upe v prihodnost. Zaupajte napredku. Kajti napredek ima vedno pravo. Tudi kadar se moti. Ker napredek je gibanje. Življenje! Boj! In upanje! In varujte se nasprotovanja napredku. Če tudi je pokrovanje, napredek ima vedno prav. Futurist sem zato, ker futurizem pomeni odpiranje novih poti k prihodnosti in divji lov za novimi čustvi in občutki, pa tudi novimi idejnimi zamislimi. Futurist sam zato, ker ne prenesem starih in obrabljenih fraz naših očetov, dedov, pradedov, ker ne prenesem neumnih idil, infantilnih sentimentalizmov, malomeščanske razsvobnosti in lažnivih veličin. Futurist sam zato.